Evo, prišla so na vrh in vrh je nič. To je to. Koliko? 165 metrov višini reki. Evo, tam bi mogoče lahko roko odporimo čez eno luknico. No, dej. Evo, tle ne. Pa tam gor, tam se tudi vidi, tlej, tam je 15x10 centi luknjo. Kje? Aha. Tisto luknjo bomo šli razširiti. To bo šilni projekt do penzije.